Evo, živjo, tukaj z mano je Saša, naša decembrska snip-snap razvajanka in prva, ki smo jo razvajali v tem našem novem salonu. Evo, Saša je prišla z eno tako zanimivo zgodbico in sicer je malo menjala frizerje in to se je lepo na barvi videl, a ne, tako špura za špuro, a ne, vsakem večkem posebej probu zadeti barvo, pa jim ni glih najbolj uspel, mi smo pa to danes probali mečkan popraviti, vse skup malo posvetliti, kar boste mogoče lahko najlepši videli za ene slikce prej in pa potem. Pa malo smo postrigali, ne? Tako, čist minimalno. Ne? Ti je všeč? Ja, jaz sem bilo fajn? No, super, ja, evo, me super. Veseli. Tako kot vedno, ne? Pa tudi ti dobiš v bistvu, evo, od naših sponzorjev, od Vele Professionals, za lažje zdrževanje doma, en Brilliance šampon za barvane lase. Se pravi, da se bo ta barva čim lepš in pa še Brilliance balzam. Evo, to je božiček. Še en božiček. Ja, ja, še malo bolj zgodan. Evo. Vse tiste, ki bi rade sodelovali oziroma mogoče bile naslednja snip-snap razvajanka, pete na našo spletno stran snip-snap.si. Tam boste našli snip-snap razvajanko, kjer se lahko prijavite, klikajte, vpišite vaše podatke. Saša, evo, ti imaš pa evo lepo frizurco. Tako. To je to. Živjo. Čau.